Jaz sem pred kratkim naredil eno antologijo, ki se imenuje Prez verzo, prez rim, antologijo slovenske pesmi v prozi, ki je ena široka panorama, torej takih tekstov od Janka Krstnika do danes. Trdim, da je danes ustreznejša oblika za izpovedovanje problemov sodobnega človeka v poeziji taka prozaizirana poezija, kot tradicionalna, klasična, verzna oblika. Vers danes ni več privilegirano mesto poezije. Vsega, totalitete življenja, vsega, kar človeka v tem svetu se dotakne, prizadene, kar ti da misli, kar ti pomaga živeti, skratka, vsega. Samo mora biti pristno. Mora se tudi dotakniti. Jaz že dolgo prakticiram, že iz študentskih let, beležnico. Ne? In različne listke, ki jih nosim vedno zraven in po mestu na sprehodu, v avtobusu, kjerkoli. Ne? In kadar človek nekaj zagleda in tisto sformulira, navadno je tista formulacija najboljša, ker je pristna, ker je takojšna, takoj reagiraš jezikovno. No, in tisto si je vredno zapisati. Kajti, če bi se vsedil potem k mizi in skušal se pa zdaj zapisati, kar najbolj bi rekel adekvatno, navadno se ne posreči tako dobro, kot se posreči v tem hipnem, bi rekel, zanosu. Z voluntarizmom se ne da nič naredi. To je proces. Treba je delati na tem področju, počasi bo verjetno se Maribor tudi v tem smislu zgodil. Čeprav Maribor je mesto spektakla v glavu. Ne literatura. Literatura zahteva osredotočeno branje. Mir. To je Ljubljana. Maribor je pa mesto spektakla. Upamo, da bo tudi nekoč postal res v polni meri mesto literatura.